V rubriki Top 5 vam tokrat predstavljamo 5 najboljših filmov angleškega filmskega igralca Daniela Day-Lewisa, znanega po poglobljenem pripravljanju na svoje filmske vloge in večkratnemu sodelovanju s Jimom Sheridanom in Martinom Scorsesejem. Seznam 5 filmov, v katerih je svoje delo opravil več kot odlično, začenjamo zgodovinsko kriminalno dramo Torpe New Yorka. Leta 1863 se Amsterdam Wallon vrnil v Five Points območje mesta New York, kjer išče Billa Butcherja, morilca svojega očeta. Ironična, čustvena in krvava zgodovinska lekcija o enem najbolj razvpitih mest na svetu. Verjetno res eden izmed šibkejših Scorsesejev filmov, ki pa je vseeno vreden ogleda, predvsem zaradi prepričljivega Daniela Day-Lewisa. Igralec, ki je nekajkrat zavrnil vlogo v kasneje neverjetno uspešni trilogiji Gospodar prstanov, nas je prepričal tudi o biografski drami Moja leva noga. Zgodba o Christyju Brownu, ki je bil rojen s cerebralno paralizo, a se je vseeno naučil slikati in pisati z njegovim edinim obvladljivim delom, levo nogo, ter tako z neverjetno voljo in vztrajnostjo postal eden izmed vodilnih irskih umetnikov in literatov. Bogata kinematografska izkušnja vas bo navdala s čudežem življenja in duhom tega res neverjetnega moža. En najboljši film Lewisa, ki ga mnogi radi imenuje kar britanski Robert De Niro, izvira iz leta 1992. V avanturistični vojni romanci Poslednji Mohikanec trije lovci sredi francoske in indijanske vojne varujejo hčerko britanskega polkovnika. Film ostaja zvest bistvenemu duhu Cooperjeve književne predloge, še več, na trenutke jo celo prekosi. Režiserju Michaelu Mannu pa z njegovim vrhunskim stilom uspe verodostojno zmešati tako akcijo, kot tudi romanco in zgodovino. Ko omenimo tega 29. aprila leta 1957 v Greenwichu rojenega igralca, ne moremo tudi mimo biografske drame V imenu očeta. Sin in njegov oče, ki ga je hotel le razbremeniti krivdem, sta pokrivam obdolžena sodelovanja v bombnem napadu in tako poslana v eno najbolj strogo varovanih ječ za politične zapornike. Slednjim pa se njuno mučno in izčrpajoče dokazovanje nedolžnosti šele do dobra začne. Brezhibno odigrana in učinkovito režirana drama o sodniški zmoti, ki je v zadnjem času po krivici utonila v pozabo. Za konec pa seveda nikakor ne smemo pozabiti na dramo Tekla bo kri. Zgodba o družini, pohlepu, veri in nafti se dogaja na prelomu 20. stoletja in prikazuje prve dni iskalcev in trgovcev nafte. Mojstrska pripoved o prvinski žeji po krvi in razkošnem življenju je takoj ob izidu postala tudi klasika. Pretresljiv portret groznega in lahkomnega človeka pa je ne samo ena najboljših Danielevih vlog, ampak hkrati tudi najboljši film enega najvznemirljivejših filmarjev sodobnega časa, Paula Thomasa Andersona. To je bil izbor Top 5 filmov z Danielom Day-Lewisom po našem mnenju. Ne preostane vam torej nič drugega kot, da si tega res izjemnega z dvema Oskarjema nagrajenega igralca ogledate tudi v katerem izmed omenjenih filmov. Verjamemo, da vas bo svojo bleščečo igro naravnost navdušil.